Dobro dan, jaz sem milicist Franci, ne Janez. Zdolžen sem zelo pomembne naloge in ena izmed tih je tudi tole žrebanje, ki ga bomo izvedeli. Malo zamujemo, ker sem jaz doma treniral, da bi sam sebe zadel, ja. Ja, a ste glasovali? Morda je pa to težava, da se nisem zadel. No, ampak sem pritisnil tukaj in bo ena številka se je pokazala. Ja, to je 1421. Kaj smo zdaj dobili, pa dal, pa kdo, pa ko? 1421 je Anica Novak, ki bo se lahko sladkala z 10 kepcami pri slaščičarni Pralina v Novem mestu. A ja, jaz sem se pod Anica Novak prijavil, zato ni bilo okoli milicist, ja? Anica okay. Novak. Gremo naprej, zdaj bom pa spet pritisnil, iz 1421 gremo 2616 je pa gospa Alenka Vežnašič, teta moja, ki se bo pa sladkala z 20 kepcami pri drugom vrščenem sladoledarju, to je pionir iz Bršljina, tudi ja, v Novem mestu. Prav z Bršljina. Tako, zdaj gremo pa na prvo nagrado, to bo pa... To bo pa 30 kepc dobrega sladoleda iz slaščičarne Nedžo iz Semiča, ki je pa zmagal v sladolenski 2017. Dober, ja, dober je, ki je mrzl, sladoled. 1207. Po številko 1207 se pa skriva Tina Cchan. Cchan, ja. Žan, to je pa moj prijatelj iz Prečvrha, Žan, Tina. Mislim, Tina se piše. Aha, najbolj se poznata, ne? Ja. Čestitamo vsem nagrajencem, vabljeni, da se nam javite, da vam predamo bone za nagrade. Bog, ja. Sodelujte tudi prihodnje leto. Bom kar jaz vzel. Ja.